Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite, spoštovani veterani teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine, prebivalci Malega Osolnika, gospa ravnateljica Metoda Kolar s svojimi učenkami osnovne šole Primoža Trubarja iz Velikih Lašč, dragi prijatelji, vsem skupaj želim prisrčen pozdrav. Zbrani na današnji slovesnosti želimo izraziti posebno zahvalo družini Ivana Klausa, ki je v prelomnem in usodnem času za slovenski narod leta 1990 zmogla pogum in odločenost, da s svojim domoljubnim ravnanjem na svojem domu organizira tajno skladišče in shrani oborožitev, strelivo in ostala minsko-eksplozivna sredstva teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine. Zato je danes na sicer skromni slovesnosti poseben dan. To je dan, ko se spominjamo pogumnega slovenskega človeka, njegove odločenosti, da se upre tudi z orožjem in uresniči tisočletne sanje. Sanje o svoji domovini. Te sanje so se uresničile prav na takšen način in predvsem zavedni ljudje, kot je družina Ivana Klausa. Pogum družine Ivana Klausa in ostalih podobnih družin širom Ljubljane in v Republiki Sloveniji je omogočilo, da so enote v projektu manevrske strukture narodne zaščite leta 1990 v pokrajini Ljubljana mesto in kasneje enote teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine v letu 1991 bile oborožene in pripravljene za zavarovanje ne samo glavnega mesta, ampak slovenske poti v samostojnost. Na mladih svet stoji, zato vabim učenke osnovne šole Primoža Trubarja iz Velikih Lašč, da nam popestrijo današnji kulturni program in današnjo slovesnost. Prosim. Ti gora, kljuba starosti stoletni, na tebi ne pozna se časa ost. Povrne se na zemljo čas prijetni, nekdanjo zlije česte spet mladost. Cvetoča gledala si ti narode, cvetoča videla njih rast in pad, čutila nisi ti moči usode, še zdaj, ko nekdaj ti obraz je mlad. Ko jaz gomili črni bom počival in zelen mah poraste nad menoj, veselih časov sreče bo uživo, imel bo jasne dneve, narod moj. Takrat cvetoči zopet ti opravi, pozdravila boš pomladani svet, takrat moj narod, gora, mi pozdravi, na vrot ponosnih sinov in deklet. Danes tukaj, jutri tam, drugi kraji, druga mesta. Če mi všeč ni tu, druga Murno me popelje cesta. Kakor ptica, ki leti čez gore in čez planine, kraje gledam in ljudi, kaj mi mar njih bolečine. Kdo to laže mi srce, ko to lažbe milo prosi, kakor jaz svoje jaz gorje, psa gorje na svoje. Hvala lepa. Thank you.
kako je bilo pred 23 leti, bo spregovoril Ivo Furlan, ki je tesno povezan z organizacijo dogodkov izpred 23 let na tem mestu pri gospodu Ivanu Klausku. Spoštovana gospa ravnateljica Metoda Kolar. Dragi moji sodelavci, soborci, člani močnega Združenja veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane, spoštovane predstavnike in kolegi naše veteranske združenj, lep pozdrav in že uvodna zahvala velja učencem osnovne šole Primoža Trubarja, Velike Lašče, pozdravljeni vsi ostali udeleženci tega današnjega združenja. Opravičiti pa mora odsotnost našega predsednika močnega združenja, dr. Igorja Potočnika, kjer je na službeni poti s predsednikom države. Danes smo se zbrali z namenom, da uvodimo spomine na čas osamosvajanja Slovenije leta 1990 in na delovanje manevrske strukture narodne zaščite pokrajine Ljubljana mesto, ki je v tistem času odigrala zelo pomembno vlogo pri bojnem zavarovanju slovenskih interesov in vseh postopkov legitimne slovenske oblasti pri ustvarjanju zakonite podlage za odhod iz bivše skupne države. Pred nekaj več kot dvema mesecema je poteklo že 23 let, ko smo pripadniki teritorialne obrambe Ljubljana pripeljali našo takrat tako dragoceno oborožitev in strelivo na mali osolnik na domačijo družine Ivana Klausa. Kmalo se mi je utrnila zamisel na mali osolnik, ki je tudi se svojo lego strateško ustrezal na črto širše obrambe Ljubljane in ljubljanskih občin. Tukaj v neposrednji bližini je takrat moj kolega Franc Usenik, sosed našega Ivana Klausa, obnavljal staro domačijo Usenikovih za veliko prostora za možno hrambo oborožitve in vojaških sredstev. Vendar vse skupaj ne bi bilo v skladu z navodili vodstva manevrske strukture narodne zaščite Slovenije, da morajo biti tajna skladišča ves čas obludena in pod nadzorom družinskih članov, ki jim je bila zaupana tako tvegana naloga. Kolega Usenik se takrat še ni uselil v obnovljeno hišo, zato sem se odločil, da pokličem Ivana, tudi mojega dobrega prijatelja. Dobila sva se tisto soboto dopoldne v Ljubljani, kjer sem mu razložil naša pričakovanja in istočasno poudaril tveganje za njega in družino. Tako je prevolil v sodelovanje. V noči na nedeljo smo varno prepeljali orožje, streliva, nekaj minskih eksplozivnih sredstev ter drugo vojaško opremo na njegovo domačijo. Tajno skladišče na malem osolniku je bilo aktivno do konca oktobra 1991. Ob tej priložnosti moram povedati anekdoto, kako smo prav na dan kresne noči leta 1991 odvažali orožje od tukaj v Ljubljano, da smo oborožili pripadnike teritorialne obrambe občine Ljubljana center, mimo vaščanov, ki so pripravljali kres, mi pa na vojaško pripravo za oborožen boj za osamosvojitev domovine. Vsi, katere smo jih prosili za sodelovanje pri tem junaškem dejanju, so brez premiselka takoj pristali in uspešno ter srečno izpeljali tvegano nalogo. S svojo požrtovalnostjo, velikim čutom za domovino in odločnostjo so pristavili svoj kamenček v mozaik slovenske samostojnosti. Spoštovani, v času manevrske strukture narodne zaščite smo se aktivni nosilci tajnega delovanja pri pripravi oboroženega odpora strogo držali in upoštevali navodila vodstva manevrske strukture narodne zaščite Slovenije. Da si zasluge za dejanja osamosvojitve ne more lastiti nobena politična stranka, še manj pa posamezni politik, kasnejši plebiscit in oboroženi odpor v vojni za Slovenijo 91, ki sta ga vodila slovenska policija in TO s podporo vseh civilnih struktur, sta dokazala, da je bilo dejanje celotnega prebivalstva odločilno in uspešno samo z enotnim odločnim nastopom,
kar se je v naši zgodovini že dvakrat zgodilo. Naslednji teden praznujemo velik državni praznik samostojnosti in enotnosti. Rad bi poudaril simboliko, hoten in želja naroda v letih 90-91, ki se zrcalijo v nazivu tega velikega praznika. Da, takrat smo bili enotni, izbojevali smo veliko zmago za državo Slovenijo in tako enotni bi morali biti tudi danes v teh težkih gospodarskih časih, ko nas pestijo mnoge slabe rešitve povzročene strani političnih elit, menedžerjev z lepljivimi prsti in raznih pritlehnih pospetnikov, da izbojujemo novo zmago naše države. Naj bo to spominsko obeležje, spomin in opomin na naše osamosvajanje, na čas velikih pričakovanj o naši boljši prihodnosti in izpostavljenosti temu, kaj se bo zgodilo naslednji dan in o vsem velikem tveganju posameznikov, ki jim je bilo delovanje v interesu domovine Slovenije sveta stvar. Ob tej priložnosti se ti, spoštovani gospodar Ivan Klaus, tebi, soprogi Štefki, sinu Ivu, hčerkama Nadi in Valentini iskreno zahvaljuje za vaš trud v imenu takratnega poveljstva TO Ljubljane. Prijateljstva, skovanega v teh težkih časih, ne more nihče preprečiti in bo zato večno ostalo med nami. Naj vam čisto na koncu ob tej priložnosti zaželim vesele praznike, ki so pred nami, predvsem nam starejšim veliko zdravja v prihajajoče nove leto, mladim pa uspešno šolanje, veselo in več skrbno mladost, tistim, ki nas vodijo na vseh ravneh oblasti in gospodarstva, pa veliko modrosti, veliko več odgovornosti in vsaj nekaj zgledovanja po enotnosti, ki nas je krasila pred 23 leti. Prav lepa hvala policiji za glasbeni vložek in prisotnim glasbenikom in častni straži Slovenske vojske. Hvala lepa za pozornost. Ker sledi svečanost odkritja spominskega obeležja, prvo gospodarja gospoda Ivana Klausa dostopi bližje. Iva Furlana in polkovnika Miloša Šonca, da na slovesen način odkrijajo to spominsko obeležje. Mirno! Častni pozdrav! Spomin na ta današnji dan in na pretekli čas, ki smo ga skupaj izbojevali. Metoda Kolar se je strinjala, da bo šola kot taka prevzela pokroviteljstvo. V simbolnem pomenu nad tem spominskim obeležjem, kar pomeni predvsem v moralnem smislu, da se prenese del teh vrednot izpred 23 let, kot smo slišali, tudi na mlade. Ker mlade je potrebno naučiti in jim nekako tudi predstaviti, da to, kar se je dogodilo pred 23 leti, predstavlja vrednoto za danes in za jutri. Tako da, gospa ravnateljica, najlepša hvala. Tone Pavček, Drobtinice. Na svetu si, da gledaš sonce. Na svetu si, da greš za soncem. Na svetu si, da sam si sonce in da sveta odganjaš sence. Vsi dihamo isti zrak in vsem kri po žilah polje, a nihče ni nikomor enak in vsak je sam svoje vesolje. Tisoč in tisoč zvezd je nad nami, tisoč in tisoč zvezd med nami, da gre po svetu rama ob rami, svetloba z nami. Vse teče in teče in se stiša v tišino. Samo hiša, v kateri duh biva, je neminljiva. Bravo.
vsem zahvalo, ker ste prisotni danes na tej svečanosti. Kakor smo bili tako enotni, smo tudi danes. Hvala. Bravo.